Marjan Manček začel je z svojim ustvarjanjem pred tolikimi desetletji, da ne bom rekla koliko. Vsak si lahko pogleda, kakšna leta so, koliko ustvarjanja je bilo. Ampak vendar, 200 knjig pri tem, da Marjan Manček sploh ni študiral likovne akademije, ampak je bil študent filozofske fakultete. In kaj ga je prineslo do tega, da je začel ilustrirati za otroke pri 3 do 33 oziroma do 93 let? Kaj mi je prineslo? Ja, tako je. Moja pot risarska je bila zelo zgodna, pravzaprav že pred šolo. Ne? Sem rad s prstom po pesku risal, pa po snegu, pa tako potem z barvami in svinčnikom nadaljeval to svojo interesno dejavnost. In v osnovni šoli, tam pri 10-11 letih, risal stripe, prve stripe, skupaj z Borisom Beletom, eno ustanoviteljev Buldožerja. Ne. Ti fantje moj, ta družba se je potem obrnila k glasbi, jaz pa sem vztrajal v risanju naprej. V srednji šoli so mi objavili prvo karikaturo v Pavlihi. Pavliha je bil to, takrat, ja. Ker je moj oče nosil Pavliho, ta časopis za pametne Slovence domov. Tako in seveda sem jaz to spremljal. In me je to na nek način tudi hranilo, tudi naprej. Potem v študentskih letih sem bil reden sodelavec z Pavlihe. Z risanjem karikatur se preživljal in ko sem končal študije, sem se želel vpisati na likovno akademijo, pa me niso sprejeli. Aha. Ja, tudi to. Aha. No, tukaj sem čakala Marjana Mančka, da pove, da pravzaprav želel je pravzaprav na akademijo za likovno umetnost, pa da ga niso sprejeli. Danes bi verjetno te, ne? Ne vem, ampak tako je. Eden od profesorjev je potem, to sem pozneje zvedel, ne, je rekel svojim študentom, ja, takole, kakor pa Manček riše roke, se morate pa vi učiti, ne, v tem smislu. No, tako da, ne, jaz sem vztrajal pač na svoj način, celo Lojze Perko, znani slovenski slikar, je rekel, ma kaj vi na akademijo, tam bi te samo pokvarili, je rekel, ne. Tako da, jaz sem potem risal za knjige, do knjig sem pa tako, pa do ilustracij prišel pa tako nekako, da so Slavko Pregl me je angažiral za svojo odpravo Zelenega zmaja in Veliko pustolovščino. To je bil ena serija v Pionirskem listu. Ja. In ko je to videl pisatelj Leopold Suhodolčan, je rekel, in mi telefoniral in je želel, da mu jaz ilustriram Petra Nosa, ne, tako se je nadaljevalo, ne, in potem je na Mladinski knjigi Uredniki je Niko Grafenauer vprašal Aca Mavca, ki je bil likovni urednik, kaj misliš ti o Marjanu Mančku in njegovem risanju, in je rekel, fajn bi bilo to, ja, humor, bi tudi otroci radi imeli, ne. Pokojni mavec, ja. Pokojni mavec, seveda, in ja, no, tako sem, potem je Niko Grafenauer, ki je bil urednik, na Mladinski knjigi, ki je nasledil Kristino Brenkovo in je potem mi veliko dela dal in takrat so nastali Peden Pet, Kozlovska, Peter Klepec in tako. Zdaj sem pa že vse povedal, ne? Ne, ne, nisi vse povedal, ne, ampak recimo zanimivo je to, kar bi jaz povdarila, ne, da začel si s temi karikaturami in da je dejansko pri tih genijih, kot si rekel, ki so išli, to moramo zdaj povedati, v Beletrini še enkrat mogoče, to, kar sem prej rekla. Odprava Zelenega zmaja. Odprava Zelenega zmaja. Geni so bili eni drugi, ja. Odprava Zelenega zmaja, ne. Ko se je pač to začel, je bila pa seveda spet televizija in spet normalna ta drugačna popularnost, ki te je spravila na to, da si dejansko sledil tej poti. Ker v začetka mene zanima dejansko ta odločitev. Marsikdo bi rekel, to bo ob mojem delu moj hobi. Ti si se pa odločil, ne, moj študij ni več tisto, ampak jaz bom dejansko živel od ne več karikature, ampak ilustracije.
kje je bila tista točka, to mene tudi, to tudi mene zanima. Še za nazaj. Pravzaprav tako je bilo. Jaz sem najprej živel od karikature, ker mi je Bine Rogelj, slovenski karikaturist, verjetno ga poznate, je rekel, ko sem prišel na uredništvo Pavlika, je rekel, me je tako pozdravil. Zdravo ti najbolj objavljeni slovenski karikaturist, ker v tistem času sem risal za Mladino, pa za Delo, pa za Pavliho, pa tudi za neke jugoslovanske časopise, pa tudi za tuje, nemški, pardon, sem občasno objavljal. Tako da od tega sem živel, ne? To lahko moja žena povedam. Ja, ne? Ampak, da sem se pa bolj usmeril od ustvarjeno za Mladino, pa za otroke, so pa krivi moji otroci pravzaprav, ne? Ker z Marto sva jih imela tri, ampak najprej sta bila dva, en za drugim, ne? Tako da je to bilo vse nekako povezano. Ne? Ko imaš ti otroke, potem tudi bolj razmišljaš drugače. Ne? In sploh pa, ko so te še uredniki, pa pisatelji, pa pesniki spodbujali, ne? Tako kot me je Andrej, pri babici tudi on spodbudil ne samo s svojim besedilom, ampak tudi svojim mailom, ne, svojo elektronsko pošto, ki je rekel, da je bil vesel, da je pisal kot indijanc, ko sem pristal na to. Ne. To! Mislim, in potem, če pesniki, pa, če vsi taki pametni ljudje želijo nekaj, da za njih ustvarjaš, te dajo tudi potem, poleg otrok, ne, pa poleg samega občutka, da si še mlad, ne, kljub si bradi, ne, ne, tako to potem pač delaš in skušaš to čim po najboljših močeh nekaj narediti in če te pa potem še založba v dobrih časih te še, potem še z dobrim honorarjem spodbudila, je pa to sploh v redu, ne? Tako živeti, ne? No, to je v redu, mislim, to je krasno slično. To je minilo, tisto, kar se dobrih honorarjev tiče, ne? No, kar se dobrih honorarjev tiče, vsi vemo, da moramo pač vsi gledati na življenje tako, kot danes realno je. Ampak gremo pa zdaj, mogoče preskočiva pol nazaj k tebi, vprašati Andreja ravno iz te istočnice, ne? Kako si skakal? Kot indijanec. Kot indijanec. Skratka, zelo zanimivo je, ko je bil pogovor pri tej knjigi o Mici pri babici, ko je pravzaprav nastalo besedilo dosti prej, ko smo se pogovarjali o tem, oziroma kot se je odločalo o ilustratorju. Kdo lahko to besedilo, ki pravzaprav spada v današnji čas, istočasno pa v nek pretekli čas, ampak vendar v pravlični čas otrok. Kaj si želel, ne glede na to, da nisi prišel od začetka še do Marjana Mančka, v osnovi za ilustratorja pri tej knjigi? Ja, jaz sem že od samega začetka govoril, tudi ko sem razlagal doma, recimo, da si želim, da bi bilo nekak v stilu Marjana Mančka to narejeno, da ima ta humor in ta nek nostalgičen impuls, ki ga jaz doživljam v njegovih ilustracijah, to se mi še iz otroštva mi je nekako ostalo, ampak jaz sem 37 let star, se pravi tak nekaj kot vaš sin, ne? Uh-huh. 39. Uh-huh. Zame je bilo to skozi vsa ta leta vse prisotno, jaz niti se ne morem navaditi, se mi zdi estetsko na drug način sporočanja. Ampak tudi zdaj, ko sem si ogledoval te slike, sem imel kar tak malo pohode v otroštvo in to. Poskusili smo z nekim ilustratorjem iz Velike Britanije navezati stik predvsem, ki bi bil nekak tak in potem mislim, da pa sem že prišel z besedo na dan, vsega nič bomo kar vse topove uporabili, pa gremo poskusiti kar z mojim vzornikom. Marjanom Mančkom. Ja, in potem je to bo res. In potem se je res zgodil, ja, da je Marjan Manček rekel ja, ne. Ne glede na to, da od začetka ni vedel, da bo založba tako, da bo vse štimal, tako kot se temu reče. Ne? In kaj je bilo tisto bistveno,
kar je bilo treba premisliti pri teh ilustracijah. Da se potopiš nazaj v tista leta, ko so bili otroci smehni, kot je danes Andrej, to zapravo tisto generacijo, ali si šel enostavno svojo zgodbo naprej delati? Je to besedilo te spodbudite, pač po svoje razmišljaš, ne, in ob tem, ko bereš, že vidiš neke situacije, kaj bi bilo dobro poudariti, kaj bi bilo smiselno, da bi to nekaj veljalo. Ne. Zdaj sem je tukaj bil jaz omejen na recimo štiroglat format, taka je bila želja založbe, potem seveda v barvah, da je to je normalno, in da ima toliko in toliko strani in zdaj jaz seveda razdelim. In vsebina, ne? Ja, vsebina, ja vem, ampak vse skupaj razdeliš, potem pa rečeš, kaj tukaj predstavljati, kaj dati, ustvariti nosilce zgodbe, ne, glavne junake, da bojo prepričljivi, da bojo živeli to življenje, ki ga besedilo ponuja. In tukaj sem pač naredim neki skic in potem, ko vidim, aha, to bi bilo pravo, potem jaz to upeljem v zgodbo oziroma v nadaljni proces. Ampak kljub vsemu, za razliko od mnogih, kamor se bova še vrnila, ne, ja. Knjig je, da si pri teh knjigah vedel, da bo to nekaj, kar se bo nadaljevalo. To se pravi, Mica pri babici je osnovna tema, tokrat je Čarobni cilinder, naslednja knjiga ima naslov Pirati iz dežele Merikaka. Pirati iz dežele Merikaka, ampak tudi že veš, da bo pravzaprav razen glavnih junakov, ki jih moraš imeti verjetno v glavi, se zgodba dogajala na različnih področjih z različnimi dodatnimi akterji. To zapravo, tako, ja. Ne? To zapravo, da moraš imeti v glavi že cel film. Ja, ne morem imeti, ker ne ve, ne. Jaz sem vedel za naslednjo zgodbo, kaj bojo pirati iz dežele Merikaka, ne. Mislim, to sem že vedel, aha, to se bo dogajalo, skratka, realnost pa fantazija so tu pomešani in lahko pričakuješ, da bo nekaj pač nenavadnega padlo v zgodbo in kaj me še doleti v tretji knjigi, ne, ker drugo zdaj delam namreč to deželo Merikako oziroma te pirate. Ne? In skratka to, tukaj bomo se še nekaj sem pomenili okoli tega, ja, tako da. Aha, no, in te interne zgodbe ne bi posegali, ampak kljub vsemu, glavni junaki pa morajo ostati enaki in se morajo premikati in se mora z njimi nekaj dogajati. A je tukaj važna anatomija? Ja, vsekakor je to. Mora biti prepoznavni vseh strani, v vseh fazah, v vseh pozah in mora biti jasno, da je lik prepoznaven, ker najslabši recimo stripi, recimo, ne, da se omejim ja, na stripe, gremo, ja. Kaj je slabost? Je, da niso liki prepoznavni, ne, da se ponavljajo oziroma, da so več ali manj podobni. Stoični, ja, podobni ja, in tako naprej. Tako da, ne, recimo, tukaj pa mora v ilustraciji, v stripu to, ali po taki knjigi, ki je bogatejše ilustrirana, recimo, ne, mora biti lik jasen, ne, mora biti odražati in nositi to zgodbo in mora otrok takoj videti, aha. To sem se tudi naučil, ko sem animirane filme delal, ne, tako da je treba lik obrniti ga od zadej, od spredi strani, posod mora biti prepoznaven. Se ravno skle sem hotela napeljati pravzaprav nazaj, ne? Če gremo iz te knjige nazaj, pa na tvoje stripe, pa animirane filme. Ne? V stripih ravno tako moraš zgodbo, to zabav glavne junake, predstavljati v vsem dogajanju, kako se spreminjajo, kaj govorijo, kako se oblačijo, kako med sabo diskutira. Pri animiranih filmih verjetno še bolj. Ja, tam mora biti ja, isto, enako, več ali manj. Prepoznaven mora biti, bistveno je. Vem, sem koliko recimo realizacije pri stripih oziroma še bolj pri
pri animaciji moraš recimo ustvariti? Ja, mislim, kar se tiče obseg dela je neprimerno ogromen pri animiranem filmu, seveda tukaj je, tam je nekaj tisoč risb, ne, pride na en, recimo, 10-minutni film, medtem ko pri knjigi jih je pa bistveno manj, ne. Kaj narediš pa pri animiranem filmu? Ali ilustracijo vsako samo malo premakneš? Ali kako to zgleda? Zdaj, kar se tega animiranega filma tiče, že nekaj časa ne delam, ne. Ker raj animiram samega sebe, kot pa svoje like, ne. Zdaj, v tem obdobju. In to počne moj sin, najmlajši sin, ki se z animacijo ukvarja. In je ravno danes ga ni tu, ker je, ki je oblikoval to knjigo. Aha. Namreč je on na delavnico na šoli v Starem trgu priložil. In on animira. Ja, zdaj on, ampak on uporablja računalnik. Ne, ne? Ne, je nekaj, tudi mojega, ampak tisto se moje sesulo, vse da tudi, ki se samo sesulo. No, ampak hočem to povedati, jaz sem to počel, tako da sem pač risal na za risan film. Jaz sem to zmeri počel in risal za periodiko, nisem opustil, tudi med tem, ko sem ustvarjal za animiran film ali pa za slikanico. Sem oboje hkrati delal, seveda sem mu pomočil v svoji ženi, Marti, ki mi je vse filme barvala in je to aha, tako. Pa bi mogli imeti pa njo tukaj zraven. Ja, tako da, skratka, to je bil proces, ne, in za Hribce, ne, to je bila serija treh filmov, hkrati sem imel pomočnike tudi v sodelovcih Zagreb filma, tako da sem to tam našel potem ljudi, ki so moje like potem tudi na podlagi mojih načrtov, ne, potem delali. Animirali, ja, deloma animirali, deloma delali scene zadnje, ne. Ti Hribci so bili filmi. Ja, tri filmi so bili kratki. Ampak to so bile pa tudi slikance, ne? So bile pa tudi slikance, Dajnomir in Mili Boža, ja, ne? Sta bila dva glavna junaka. Tudi zdaj so išle pri Striburgerju o Hribci kremeniti knjiga. In je tik pred novim letom urednica Katarina Mirović je napisala in prosila, da so spošli, da treba že drugi natis, da morajo zdaj. A ni to krasno slišati v današnjem času, da ti knjige poidejo in da ja, tako, moraš... Ja, ampak res gre pa v majhnih nakladah, ti založniki so previdni, ne tako kot časi, ko je bila imela mladinska knjiga Monopol, ko se je... 6 do 10 tisoč izvodov. Borec, ko je miniaturke izdala v 20 tisoč izvodov. Ali pa celo 20 tisoč izvodov. To je nepojmljivo za današnje čase. Danes grejo naklade, če tisoč je že veliko. Če tisoč je že veliko. Ja, Andrej, kakšne so pa tvoje izkušnje, recimo, ne bom rekla zdaj pri tej knjigi, ampak pri drugih knjigah, pri tvojih, recimo, za odrasle ali pa za mlado generacijo, recimo, ne otroško generacijo. Ja, za to prvo knjigo, za prvi roman, ja. Je bil prvi odziv založbe, ko sem ga poslal, da se najraje poskusim kot stand-up komik, pa da imamo vsi svoje otroštvo. In da zakaj se meni zdi ta na zeleno vejo. Zelena veja. Ki je potem išla tudi drugim pol natisov, mislim, da skupno nekaj čez 4500 naklade. Kar je, priznajmo, za to, za današnji prostor ogromna naklada. Ne? Tak da je, te stvari so zelo relativne, kaj si nekdo misli in moraš imeti veliko sreče, pa tudi poguma, se mi zdi. Za učiteljico si imel pa sploh poseben. Ja, za učiteljica, ta drugi roman je pa bil, potem se mi zdi neke vrste sprožilec vsega, kaj se je zgodilo kasneje z prvim romanom, ker so bile prav učiteljice tiste, ki so potegle naklado. Ja. Se pravi, negativna, ne? Ja. Negativna kritika oziroma provokacije na osnovi tega. Ja, tako da zdaj ravno delam na tretjem.
In sem še vedno pod vtisom teh učiteljic in tudi prve. In moram reči, da se kar malo cvikam. No. To je zelo dobro organizirana skupina posameznic in to seže. Ne, to se nekaj reči ne bom. Ne, vse mi treba nič več reči, ampak kot vem, bi mogel ta roman, ta tretji, končati do decembra. Ne? Ja, lovim zdaj deadline 1. decembra lani. Sicer sem se dobil z urednikom in izprosil še malo. Pač se tak čisto stereotipno pisateljsko se mi zdi. Potem kličem, pa malo jamram, pa joj, pa tak, ampak sem zdaj že čez tisto grbino, kaj je. Ja, da veš, kako bo zaključil. Ja, tako da zdaj že letim proti cilju. Proti cilju. Ampak takrat ne boš Marjana prosil za ilustracije, ne? Za tega? To je roman. Se vem. To je bil pač medklic, da spet preskočva na Marjana. Ampak recimo, zdaj me pa zanima, nekje si zapisal, da si prebiral Medvedka Neva. Kaj je pravzaprav ta Medvedek Neva? A je bilo to strip, a je bila to vsebina, a je bila to ilustracija? Ne, vem, kaj ti je sporočala? Vsebina in ilustracija, oboje v bistvu. Sporočala pa mi je nekaj o prijateljstvu, o ustrajnosti, o happy endu, skratka. Happy end pomeni? Happy end, da pozitivno. Ja, pozitivnost. Neko pozitivnost, v bistvu, da si optimističen, ne? Na koncu se dobro konča. Ne? To je ta značilnost. Medvedek Neva je bil pa tudi odlično ilustriran, ne? Strani Mikija Mustra. Ne? Ja. In to je išlo v knjigi tudi. Ne? In potem, najprej izhajali poročevalcu, potem je pa v knjigi. Ne? In to je bil en tak magnet, ki je mladega bravca. Ne? Zdaj mene je večkrat tako peljalo, da sem se še enkrat ogledal ali pa prebral. Poleg Medvedka Neve, a je bilo še kaj tazga? Recimo, če primerjam današnje otroke, ki imajo metre knjig, recimo na razpolago, ali pa knjižnice, kjer ogromno literature izhaja, takrat izhajali malo literature. Oziroma, kaj bi lahko sprejel, kaj si takrat recimo še poleg tega bral? S tem se jaz ne strinjam, da je bilo malo literature, pa malo knjig, ker sem jaz hodil v mestno knjižnico, v Novem mestu, tam, kjer sem pač preživel otroštvo in sem bil pač velik obiskovalec, oziroma majhen obiskovalec, ne, te knjižnice. Z velikim kupom knjig sem hodil potem domov in sem jih rad prebiral. To so bile tudi, vem, knjiga Zlata puščica, ne, recimo je bila zbirka pravljic, ne, to se spomnim, ko sem bil še tak. Majhen, potem so bile te ilustracije od Maksima Gasparja, Gvida Birole, ne, to so bile, ki so me privlačile, recimo. Vedno sem pogledal tudi knjiga, kako je ilustrirana in moram reči, ne, da krat v tistem času so mi moški ilustratori bližji mik, ne, čistko ne mi ne zamerijo tisti, ki imate radi, ne, ene in druge. Ne, ne sam se ne strinjam. Takrat lahko tudi potegnava to sporednico. V tistem času je bilo dejansko tudi več moških ilustratorjev, ker pravličarke so se pojavljale kasneje. Že, ampak v tistem času, ko sem jaz otrok, so bile že pravličarke. Je bila Marlenka Stupica, Piko Nogavičko, ki je zelo popularna bila ta Pika Nogavička. Mene sploh ni potegnila, na primer, ne? Jaz zdaj izredno cenim Marlenko Stupico, njene ilustracije super, ampak kot otroka takrat me pa ni potegnilo, ne? Recimo me je pa Milan Bizovičar je bil pa. Salomonovi rudniki pa tudi neke slikance imel o potovanju Magellana okoli sveta, recimo, ne? Na Bizovičar mi je bil fajn, ali pa. Pa Aco Marec tudi, ne, če smo že na tem. Tudi, no, ampak spravim, Bizovičar je bil take močne ekspresivne ilustracije delal te, ali pa Bobre, ne, on je to za mene, ne, takrat, ko. Ja, sam zanimivo je, da je Bizovičar delal ravno tako ilustracije,
kot ti z konturno risbo in ja. z kolorirano konturno risbo. Ja, ne? Je pa dober, odličen kolorist. Ne? Ja, se ja, samo... on se je vrnil potem v slikarstvo na poznejša leta. Ja, Andrej, kaj pa ti, recimo, če ima Marjan za tist začetek medvedka Nevo, da ne bom rekla poja, medvedka Nevo, kaj pa ti je bilo pri tebi od začetka bistvo? Kjer otroške knjige, oziroma kaj se iz otroštva spomniš, kaj si gledal in bral? Ali pa kaj ti je ostalo v spominu? Spominjam se Kurirčkov in Partizanov. Kaj je bila ena Pika Polonica. To so neki zgodni spomini. Potem Peter Nos, Piko Dinozaver. Suhadolčana, ne? Ja. 5. 5, ja. Ja, ki ga je tudi on ilustriral, ja. Mislim, Grafenauerja. Ampak to so knjige, ki jih še danes beremo, zdaj spet beremo z mojo hčerko. In to je res posebno doživetje, da vem, kaj lahko ponudim in kje se to poišče. In vse niti ni tako težko, ne? Ampak vidim, ko se pogovarjam recimo z mojimi vrstniki, ki imajo tudi otroke, to je za njih nedostopno. In potem včasih, ko pridemo komu na obisk, če že imajo slučajno kakšno knjigo doma, so to ponovadi kakšne roza baletke, ki same pojejo in se spodikajo. Twinksice se reče, ne? Kao ne, tist, ki ne veš. Ja. Ja, pa knjige za samo pomoč, ali pa kakak kuharca. Ampak za te otroške pa ni več, se mi zdi, mislim, so še vedno veliko odličnih, ampak ni pa več tega svobodnega humorja. To sem ravno razmišljal, ne? Tudi v PDMP-u en prizor, ko se starša v zadju krega, tam pa bere knjigo od spredaj. To bi bilo recimo danes zelo, zelo težko na tak način prezentirati in podržati. Ne? Zdaj so vsi blazno obremenjeni z neko korektnostjo pričakovano, z načinom, kako morajo starši ljubiti svoje otroke, na kak način morajo ljubiti same sebe in vse te stvari. In zelo nesproščeno. No. Tako da jaz se spomnim ravno, ko sem tisto enega na Bošjako, sem enega tega Kurirčka zagledal, ali kaj je bila, že Partizana. Mi je prav tak, čeprav so bila tista neka groba zima in ledene puške in te stvari, mi je prav malo tako. No. Ker najbolj se bojim od vsega ravno teh roza baletk z biseri in princesk in vsega tega. No. Kje te pa pol pripeljali do tega, da si začel pisati prvi roman? Jaz sem že od nekdaj rad pisal, zdaj se mi zdi to čisto logično, da pišem, ampak jaz sem v osnovni šoli sem tudi nekaj nastopal, pa s temi spisi sem se zabaval v srednji šoli. Sem imel enoletno pustolovščino na srednji elektrošoli, kjer sem za sendvič pa za malico služil tako, da sem prodajal eseje svojim sošolcem. No. Tako da, za dostno je bil sendvič sirom, pa so bili še tisti šunkarcev pa tak. Štirke pa petke, petka je bila sokom. To se pravi, da nimaš problema s honorari. Ne, to je bilo kar, to so bili zlati časi, zdaj pa je. Zdaj pa je s temi honorari tako, kot si pač. Mislim, honorari, da zdaj ne bi rekel, da bi bili zdaj tu neki milijoni ali pa kam milijoni, da je to 10 tisoč evrov, nekaj takšnega. Ker je Potterja ne bomo dosegali, ne? Ja. Čeprav, mislim, meni Harry Potter ni všeč, ne? Ne, honorarjev Harryja Potterja ne bomo dosegli. Ne, Harryja Potterja. No, to je pa tudi zanimiv podatek. A si Harryja Potterja gledal kakšen film? Si ga bral? Ne, da bi celo gledal. Nekaj odlomke sem gledal, pa bral sem pa takole eno stran ali dve morda. Me ni pritegnilo. Ne vem, kaj je toliko zanimivega. Ne morem soditi o njemu, ampak me ni potegnilo not tako
pogledal sem pa, da bi... Meni se ne zdi čudno, da je Harry Potter uspel. Sem nekaj, v eni slikanci sem narisal Potterja, takrat sem se zanimal, katere osebe so še zdrave, nekaj, ne. Tako, ker sem moral jih tiste narisati, to sem toliko, je bilo pač ena ilustracija znotraj te Vnučki ropotulčki se mi zdi naslov slikance od Aleša Bergerja. Je vključil potem tudi vnučki, ki ti postavijo že vnuki in odraščajo in potem berijo Harryja Potterja. Očitno ta njegova izkušnja. In si hotel skozi njega pridati, ja, videti, kaj je. Ja, sem pač moral potem, seveda, ker tam so bili neki liki napisani, jaz pa sem šel na Donce Krasno, ker imaš ne, računalnik pa internet pa pogledaš. In pa vidiš to takoj, zgodbo, ja, ne? Ni treba leksikona pa to prebrati. Ni treba, da vseh sedem knjig prebereš. Ne, ni potrebno, ne. Dovolj je to bilo za tisto kratko pesem, ki je omenjala te like iz Harryja Potterja. Zakaj misliš, da je tak fenomen? Ne glede na to, da te recimo ne pritegne. To vem, pač tudi, ko sem bil, jaz sem bil učitelj v osnovni šoli nekaj let, ko sem učil biologijo in pač vem, iz lastnih izkušenj, da je bil v tem času nekako, so bili vsi taki mali Harry Potterji. Pa mislim, da to zdaj še tudi velja, ker on je namreč kar naenkrat na vsem lepem odkril, da ima vse močno moč in da je v bistvu vse tukaj pri njemu, samo čakal je pravi trenutek, da se pač te neke konstelacije postavijo. Ja. Tak. Medtem, ko se meni zdi pač, da če hočeš nekaj dosežiti, moraš nekaj na tem delati. Ne. Ne glede na to, kdaj začneš, pač, da si kot tisto neko seme, da se nekaj lotiš in tista investicija, ki jo daš to, je potem tudi deležna nagrade, ki pride. Ne se on, kaj on gre po leti, gre v tisto šolo, kjer se uči, ampak on je tak ali tak že, tako je glavna zvezda, ko pride tja vsi šepeta za njegovim hrtom pa tak. Ne. In tudi moji učenci so nekaj bili vse čas prepričani, da so oni sami po sebi pa zdaj že te zvezde, ampak samo še čakajo, da se bo zgodilo tisto potrebno. In potem, mislim, to govorim, ne, vse so, vsak je nekaj posebnega, vsak je zvezda, vse to, ne, ampak razočaranje je pa potem zelo veliko, ko se izkaže, da so pač čakali, da se nekaj zgodi na mesto, da bi delali, da bi se nekaj zgodilo. In mi smo imeli tudi dosti krat, pač pri mojem poku smo imeli mislim, či življenjska... Poti razmišljanja, ne? Ker enostavno ti novi učbeniki, to je vse že narejeno tam. Oni prinesejo učbenik v šolo, kjer je to za učitelja že vse narejeno. So že kontrolke zrave na disketi, vse. Ti si v bistvu samo tam malo animiraš in tak, ne? In to je bila recimo tudi ena motivacija za Mico in Mica se še vedno razvija. Ampak da bi se poskušal nekako umakniti ven iz tega. Kreativno v bistvu ustavljeno. Ja, pa malo mogoče, da obrneš zorni kot, pa da se pod vprašaj postavi ene stvari, ki se drugače zdijo samoumevne. Ne? In to recimo, ko sem komu, pa že prej večkrat, ko sem razlagal temu Harryju Potterju, to so bili vsi zgroženi. Ne? Kak pa za to, pa se on je otrok in vsi imamo v sebi to, da smo. Ne? Ampak potem gledaš te zvezde, talente, idole, ali kaj so že to, tam so vsi, so tam Harry Potteri, vse posod, vsi pojejo, mislim, vsi plešejo. Vsi zmagajo, vsi. Mislim, resnici pa vsi kruljo, pa vsi se spotikajo, ne. In potem mi vsi to gledamo in vsi ploskamo in tako malo čudno in že vse skupaj, ne. Protestno. To bila provokacija, da si napisal prvo slikanco za malo starejše otroke? Gnusna kaljica. Ja, to je bila recimo... Kaj, popolna kontra zgodba, mogoče bi jo nakratko povedal. Šlo je za izziv napisati ekološko zgodbo, nekaj, kar bi otrokom približalo naravo in tak. In vedno so bile, vsi ti poskusi so bili tak, da ne vem, so bile kante za smeti, ki se pogovarjajo, ali pa grdi može, ki jo onesnažujejo in tak. Jaz sem pa v bistvu v središče postavil divje odlagališče, kjer živijo te živali na svojem smetišču, ga imajo rade vse, kaj smrdi, vse, kaj se cedi. In obrnena situacija, ne? In oni se potem šele začnejo, ker pač to smetišče, nanj pozabijo ljudje, ne nosijo več novih smeti in so nesrečni in se skušajo nekako nesnago privabiti, ampak potem z naravo, ki počasi vdira, pa začenja razumeti, kaj narava pomeni pač z njihovega stališča. Ne? Da je lahko tisto, kar se nam zdi
ves čas najbolj grozno in najbolj čudoče, v resnici neka odrešitev. Ne? In se mi zdi tudi, da se ne samo v človeštvu, ampak tudi v življenju enega človeka se lahko stvari popolnoma na glavo obrnejo, vrednote zamenjajo in te stvari. Tako da neka ta determinacija. In kam pripelje ta obrnjena vrednota, recimo v gnusni kalnici? To je bila slikanca, ki jo je ilustriral Adriano Janežič, ne Manček, ampak je šla kot prva tvoja velika slikanca pr založbi Morfem. Ne vem, to so spoznan tak en prijatelj na bencinski črpalki, je šel plačati račun in je zagledal, da imajo tam zaslon pa kamero, ki ga snema od zadaj. Plačal račun pa je, o, kamera, pleša s cem. Se pravi, mislim, drug zorni kot prinese drug pogled, ne, in mogoče eno boljšo distanco do samega sebe, mogoče se manj resno začneš imati tak. Ne vem, jaz to zdaj govorim zelo na glas, ampak še vedno je to del eksperimenta, mogoče se motim. Ne, to več ali manj, če bi se motil, verjetno niti založba, niti uredniki ne bi sprejeli knjige kot take, ne, verjetno tudi bralci, ne, jaz sem imel kakšne izkušnje z bralci. Ja, bralci so večinoma, imam zelo dobre izkušnje z mladimi bralci. No? Mladimi bralci, ja. Drugače imam pa starejšimi bralci, imam pa najrazličnejše izkušnje. Za starejše bralce vemo, da so te kar... Nekateri, ampak vse to je tako vse fino, ne vem. Mogoče ljudje, ki so mi blizu in, ne vem, mama recimo. Mama, ko prebira te stvari, nje je po moje kar težko to brati, ampak ni zato, da bi kaj nalašča, ampak si enostavno ne morem pomagati. Ker je... Ne spreme. Ne se spreme, ona najbolj spreme in sprejema. Ne? Tako se mi zdi včasih pa, ne vem, napiši nekaj fotru, ne? Pa malo fotra, pa glede, ne, pa še znanega fotra imaš, to bo še boljše. Ne? Ampak mislim, da je to ravno njej poklon, ker on ni zanimiv na tak način. Ne? Kdo ni zanimiv? Fotr. Da bi zdaj, ne vem, ne. Ampak da ti mama to reče, ne. Zoran Predin je oče Andreja Predina, ne. Vsi ga poznamo, zdaj poznamo tudi Andreja. Zdaj očitno vemo tudi, kaj njegova mama misli, ne. Ampak jaz mislim, da je boljš, da piše naprej o Mici pri babici kot o očetu. Zdaj... Lahko da pa vključi, ki je noter. Zdaj se ne ve, kaj bo tretja zgodba ali pa četrta, ne? To je moj veliki obračun, da se zdaj še le začenja. Zdaj za Američani obračunaj. No, mogoče bomo pa kasneje... Imperije bojo padli. Res bojo padli. Te zanima že, kaj bo pisal? Ja, mislim... Zdaj, glede na to, kar si slišal, mislim. Ja, zdaj kar predstavljam, da bo nekaj pač nenavadnega, kar je prav, ne? In kar tudi mene... Humor je, v bistvu je neka nenavadnost, ne, že. Zdaj pa, Mara, mene pa zanima, recimo, če greva medva nazaj na tvoje knjige od Kozlovske sodbe, to se pravi od neke zgodovine, pa do današnjega, do Andrejevih stvari, ne. Kje, v bistvu, vedno ti iščeš en humor, iz sebe ven, to se pravi v besedilih, ki so lahko stari 100 let ali pa 50 ali pa 10 ali pa eno leto, vedno iščeš eno osebno noto, a je to tako? Recimo v Kozlovski sodbi ali pa mogoče, to je že davno nazaj, ali pa mogoče tudi pri Grafenauerju, ki pa še danes zelo aktualen, ali pa na vse zadnje pri genijih, recimo, pri teh stvarih, se mi zdi, da nekje pa le ohranjaš eno rdečo nit. Ja, vsekakor je. Jaz to že najdem v besedilih, ne? To najdem v besedilih, ker so tako pred 100 leti in več, ne? In 150 leti, tako kot je Levstik pisal, pa Jurčičko sta pisala, pa tako, ne? Kot pišejo zdaj mladi avtori, kot Andrej, ne,
in notar je pač ponujajo, da nekaj na humoren način predstaviš likovno, ne? Tisti, to ponujajo, ja. Ne? Mislim, ker če mi ne bi tega ponujali, potem bi rekel, hvala lepa, jaz ne bi tega ilustriral, ne? Vse to sem jaz hodila pravzaprav tudi reči, ne? Ko neko besedilo pride do tebe, ko ti dajo ali uredniki ali založniki neko besedilo, že avtomatično pričakujejo, recimo pri preglu ali pa pri levstiku ali pa pri ja. Grafenaru, vsakič ti ponudijo besedilo, ki ima, ali pa na vse zadnje tudi pri Andreju Zenekoc, ki ima neke elemente humorja ali pa domišljije ali pa ne neke temne ali pa socialno težke zgodbe. Ne. A znaš reči tudi ne uredniku? Ja, tudi sem že rekel, ja, tudi ravno tej založbi, ne, prva knjiga, ki mi je bila ponujena pred dve, tri leta nazaj, ne, so bile neke uganke, ki me niso popolnoma prepričale in potem tega nisem mogel, ne, čeprav bi jaz lahko to tudi duhovito narisal, ne, vse tiste uganke lahko narišem, to, ampak če me ne prepriča kot uganka, ne, ni presežek. Literarno, ni res, mora biti, ker v humorju je, mora biti tudi resnica, ne? Ker drugače samo komika, ne? Če ni ima resnice. Zdaj, ta humor, če manjka tam ene resnice, da ni v skladu s tem, kar jaz občutim pa vem, ne? Potem rečem, to pa ne bo. Čeprav se zavedam, ja, to bi lepo krasno nekaj narisal pa to, ne? Ampak kot celota knjiga ne bi štimala in jaz potem nisem rad v družbi z neko, recimo, Storjo. Neresnico. Ne? Samo za honorar ne bi slikal? Ne, morda, ja, pa sem, kot eno obdobje sem tudi nekaj narisal, pa sem mislil, da bo, pa sem se zelo trudil, so bile neke, tudi neki teksti, ko nisi mogel reči ne in si zaradi preživetja in tega potem tudi sprejel, ne, pa sem skušal po svojih močeh narediti, ampak danes verjetno ne bi. Tako da... No, danes ti na vse zadnje po 200 knjigah, ki si jih naredil in vsem tem verjetno ti tudi ni treba, ampak kljub vsemu, kaj pa če bojo še težji čas, je bil prisiljen slikati, a bi to sprejel, glede na svojo slavo, če tako rečem, ali pa minulo delo? Sploh jaz ne mislim, najbrž ne, ne. Slavi. Ne vem, mislim verjetno, da ne bi, ne, ker me v zadnjem času neki, tudi neke druge zadeve bolj zanimajo, ne, tako da grem v gost pa pripravljam drva za zimo, recimo, me čisto to zadovoljuje kot risanje za mizo, ne. Kaj misliš, da so to leta ali možnost, da lahko to počneš, ker pred 20 leti, ki je bilo treba preživljati družino, si ne bi mogli prvošati pa jeti reči, da pa ne bom več delal, gre malo v gost. Ne, vse sem to čel tudi prej, ne, ampak ne tako. Posebno, če sem risan kot delal, ne, animiran film, to sem zjutraj od cel dan delal, ne, vmes me žena pokliče za jest, ne, in potem greš jest in greš spet nazaj in zvečer si rečeš, ko prim gre spat, 3 sekunde sem naredil danes, ne, na papir narisal, ne, da treba še pobarvati, ne, to. In potem, ko me čakaš... Se ona barvala. Ja, vem, ampak vsem, ne, pravim, ko me čakaš, da bo zjutraj nov dan in da bo spet naprej risal, ne. Sam to ne zmoreš kar naprej in potem, zdaj sem rekel, zdaj raj sebe animiram in greva ženo ven, ne, tako na sprehod ali pa... Evo, dan sem šel raj peš na pošto, da sem... Nekaj, se razhodil. Pošto, tam čez gozdiček, ne, ki ima me pač en kilometr. Tako, čeprav bi lahko mimo grede vrgo iz avta ven, ne, v kaselc, ne, ampak sem to moral razgibati, pa če animirati samega sebe. Tako da so tudi ena... Človek je raznoliko bitje, to je že Edvard Kozbek rekel, in mora tudi raznoliko tudi živeti, ne, da polno živi, se mi zdi. Ampak, Andrej, ti pa vendar moraš delati in honorar verjetno je bistvena stvar, kakorkoli že to obrneš.
jaz delam za honorar kot novinar, za to pisanje pa v bistvu tako malo prinese, da se sploh, da tudi če ga ne bi bilo, nekako ne bi to pretreslo. Bi to za mene nekaj ekstra zraven. Ja. Bi vendar to delal naprej? Ja, mislim, moram to delati v vsakem primeru. Malo težko je to, da se mi dogajata dve zadevi. Prva je, da mi ta novinarski način pisanja mi skače v potem tisti popoldanski ali pa večerni čas, ko pišem druge stvari. Pišem neprestano. Tako se mi zdi, da sem zdaj tudi v tistih letih, ko sem malo zaletal še in skačem na hitro in to nimam še te modrosti, vančnega giba. Nimaš tega, kar je rekel Ravnkar Manček, da bi šel malo v gost pa bi tam premislil stvari. Ja se sprošam tak, da hodim na boks. In to je nabijanje. Ja, dobro, to sem hotela bolj za konc prehraniti, ampak kljub vsemu zadnjič na razstavi, kjer je prišel tudi Andrej kot novinar, jaz sem bila pač tam kot likovni kritik na razstavi Jožeta Cjuhe, pride ves napet in se rekla, kaj ti pa je prav, z boksa sem prišel in nisem mogla verjeti, kako se lahko sprošča z boksa. Ti hodeš v gost, on hod boksat. Kaj pomeni ta boks? A bo kdaj kje tkle not? Ne vem zdaj, Zakaj je sploh boks? Tam imaš tisto vrečo in rokavice. In ves bes. Vse gre. Ves gnev in tako naprej gre tja noter. To je, ne vem, to težko razložiti. Ni to toliko, da bi bilo neko nasilje ali agresija ali nekaj takšnega, ampak gre bolj za nek ritem. To je zelo ritmična zadeva z, ne vem, v bistvu se sploh ne sprašujem, jaz grem tja in to pravim in potem sem vredil za dva dneva. Ne, ker zanimivo je, jaz se hotla pripeljati do tega pogovora, ker verjetno tebi zgleda zdaj mogoče malo roza ali pa malo tako kičik, ampak da konc koncev oba dva črpata neke ideje, mogoče ne več iz otrok, ampak mogoče od vnukov, ti od svojih hčerke, ne, pride pa do boksa. Kljub vsemu, a niso ideje v nekem življenju, a niso ideje marsikje tudi, ki gleda svojo hči ali pa ti, ki gledaš svojega vnuka, pa iz tega ven marsikej, ne samo namen, da je za njih, ampak iz njih črpaš, da daješ. Isto vprašanje obema. Samo, to kar samo po sebi pride. Mislim, to vnuček moj, recimo, imam enega vnuka, ki je zdaj 3 leta star, je prišel na naslovni, ne da bi jaz hotel pravzaprav, ampak je kar naenkrat se je znašel na naslovnici, ne, na naslovnik vnučki, ja, tam in zadi. In prav podoben mu je, kar naenkrat zagledam, ja pa se to mi čist nemo podoben, ne. Tako, ne, nismo namena, ampak je znotraj, ja, ne. Ja, doživiš nekak, ne, in se ti zriše, tako kot sem včasih, recimo očeta, pa ga nisem hotel, ne, ampak kar vidim, da je, aha, kdo pa ti zlovec, ki ni se zlobom ukvarjal, ampak en, za Bertov Golob sem narisal nekega lovca, ki leži v postelji, ne, in s puško in tako, ampak faca je pa očetova. To so me potem drugi opozorili, tako, ne, se zgodi. Ja, doživljamo, podzavestno pride in potem skozi roko, ne, pride njemu. V bistvu te hrani, ne, na nek način. Ja, seveda je. Poleg boksa tebe hčerka hrani s tem, z idejami, z ali namenom, ali s čemorkoli. Ja, to je, mislim, jaz si nisem, meni so vsi razlagali, kak je to, ko si starš in jaz sem bil prepričan, da že vse vem. Še preden se je rodila in potem smo odštevali do tega, do poroda in potem se je rodila in smo bili ful veseli, kot da je novo leto, pa bilo, kaj pa zdaj? In kar naenkrat šok in v bistvu, kar mene najbolj veseli je to ponovno odkrivanje, ne vem, čarobnosti milnih mehurčkov, glej Maurica, te stvari, primarne magneti. Stvari vendar spet vidiš, ne? Ja, in barve, njena najljubša barva je svetlo modra, roza in rumena.
to, kar roza tebe ne, ampak... Jaz ta vse roza, vse priznam, pa tam te kinder jajčke, roza. Vendar pristaješ, kljub vsemu, ne, pristaješ. Pri meni se pojavlja to recimo z temi mojimi ženskimi liki, ne, temi non-stop delajo štalo med pisanjem. V prvem romanu sem v bistvu imel en sam ženski lik, ki so bile različne osebe, to je bila tista, tako verjetno, ne, ko niso liki dovolj različni, da bi bili prepoznavni. In takrat mi je Marko Zorko pokojno, mi je bil neke vrste mentor pri tem in je rekel, da to imam skozi eno in isto babo, ne. Kaj nazaj to naredim in posnijo nabrsnijo ubil, to zdaj delam, to zdaj deluje. Tako da tako na začetku jo ubijem, potem pa lahko nekak se to sprosti. Ne. Retro ali kaj? Ja, za nazaj. Pač imam neke načine, na kak to vladujem. Ne. Tudi se mi mama pojavi recimo, ravno včeraj, ko sem razlagal, sem pisal, sem imel to z mamo sceno. Ampak je fino, to mi je super. Je pa res tako, meni se tudi zdi, da vse tukaj je, da ni zdaj toliko. Ko enkrat dovolj hitro pišem, pa ko vladam te neke osnovne stvari, potem to ni več tak, da bi... Kako pa koncipiraš recimo odraslo literaturo ali pa literaturo za otroke? Enako. Se mi zdi, da je za otroke še bolj odgovorno nekak. Neka pravila obstaja, jaz sem tudi nekaj eksperimentiram, pa si mislim, ne, pravična števila, bomo pa šli na štiri, ne. Ampak potem na koncu se mi zdi, da vseeno gotoviš, da vse ene stvari že bile pogruntane in da nimam nobene formule. Imaš kakšno vprašanje za... Zdaj se mi sad čudne stvari po glavi. Jaz se ne znam odzvati na tak način. Zdaj, če bi se pripravil, bi lahko... Ne, namenoma nisem hotla, da se pripravita. To je ena zadeva, ki me fascinira že nekaj časa, pa tudi razmišljam že za naprej pa to. Kak način bi se narisala voda v prahu? Ja, to bi moral razmisliti. Ja, mislim, da bi si dal voda. Dala bi se narisati, zdaj seveda bi moral biti pa tudi en kontekst, ne. Evo, kako ta voda nastopa, kaj se znob počenja, ne, in tako naprej, ne. Kako bi se dalo, ne, kakšne manjše rukzake imeti ali pa nekaj takega. Ne. To je bilo zelo praktično, da je bila voda v prahu. Veš kaj, jaz predlagam, da napišeš v tekstu, da nosi tvoja Mica nekaj vode v prahu, pa boš videl, kaj bo Marjan narisal. Ja, to bi bilo morda en tak poskus, ne. Če mi bo pa uspelo, pa ne vem, ne. Okej, okay, sam predlog pa je, ja. Ne. No, zdaj pa še ti vprašaj nekaj, Andreja, tu. Jaz lahko vprašam njega to. Kaj bo napisal zanima, v tretji, ker, knjigi? Kakšna je ta ritem pri pisanju, recimo Mice, ne? Ene take zgodbe. Kakšen je ta ritem, recimo, v začetku verjetno velik zagon, potem kako to raste, pa tudi pada, pa to do konca, ne? Dokler človek ne napiše do konca, kako je pri vas tale ritem? V začetku velik zagon, to je prav. Čez polovico zagotovo, pa skoraj dve tretjini, potem je naslednjo jutro, to ni nič, ne bom več nikoli, pol naslednji dan pa spet. Ampak zdaj gre že hitreje. Zdaj sem sicer, ko sem prej omenjal ta roman, tako da zdaj imam bolj, ko počivam od romana, imam mico. Drugače pa potem je pa, jaz sem bil presenečen, koliko dela je s tem. No? Ker je s temi romani, sicer to ni tako risanka, verjetno, ko so te 3 sekunde na dan, tam so lahko tudi večji koraki pa to, ampak zna biti ena frustracija na dolgi rok, sploh te, ko se vleče 2 leti, pa potem, ko ga že vdaš, pa misliš, da je napisan, pa potem še vse od začetka, pa znova pa to. Ampak tukaj pa je drugačna intenzivnost je. Se mi zdi, da je tu mogoče, da sem imel, ko sem pisal romane, do zdaj, no, sem vsaj večino časa tekel maratone. Tukaj pa je bolj taka boksarska, ta
lahko moram nekako odklopiti to čustveno inteligenco, malo bolj kontrastno nekako, ne vem, pa ta humor, ta se mi zdi ključen, ker humor je nekaj, česar ne moreš nekoga naučiti. To nekateri mislijo, da ga imajo, pa ga nimajo, kar je lahko humorno samo po sebi, ampak drugače pa se mi zdi, da je to, res ena taka kvaliteta in danost in pravno te ilustracije, ne, ko niso same sebi namen, ampak dejansko so dostopne in zdaj, ko sem jo videl, ne, ko sem jo, že takrat, ko sem prvič zagledal, ko je stala kot podoba, ne, je bila tak nekako naravno do mene in tako se veda, niti ni bila, ni bilo potrebno nekega spoznanja, da se predstavlja drug drugemu, pa to ampak me zdaj kar pelje naprej v naslednjo. A ti je fajn zdaj, ko veš tele like iz prve knjige, ki imaš pravzaprav dešifrirane svoje like v likovni podobi Marjanovi? Ja, ampak niti se mi to nekako niti ne piše nikoli tak, da bi opisoval, kak je kaj videti. Ne vem. Tako da mi s tem stilu ne, ampak jih imam rad, pa imam, čutim neko odgovornost do njih. Pa tudi to vrstno stvar in to je za mene novo, ne, da je še nekdo drug zraven, ne, še posebej, če gre za takega uveljavljenega umetnika in to, to sem kar malo, malo plah, kar se tega tiče. Slišiš? Se lepo sliši, ne? Hvala, lepo se sliši. Me lako že najmanjša baska iz tiri, samo toliko. Ne od kogarkoli. Nekje si zapisal, da je Zvonimir Balog eden tvojih najljubših avtorjev, ki jih ilustriraš. Si ilustriral Deželo Smejalko in Jaz osel. Še vedno ustrajaš na tem, ali kdo bi danes po teh 200 knjigah bil tist, ki bi rekel, da je moj najljubši, ali pa pisatelj, ki bi ga pa najraj kar naprej ilustriral. Ne mislim zdaj Andreja, ker boš itak ga naprej ilustriral, ampak načelno. No, ko sem to izjavil, nekoč, pač nekje si to vzela, ne. To je bilo takrat, ko sem morda narisal 90 knjig, ne. Morda, ampak v tistem času, ne vem, avtorje moram preštudirati, če hočem pogovor. Od takrat, zdaj jih je to enkrat več, ne, ilustriranih. In zdaj bi zelo težko rekel najljubši avtor. Aha, vem, da je takrat, ko sem ga pač ilustriral, njegovo Deželo Smejalko, sem pač zelo užival, ker to so bile kratke zgodbice, zelo duhovite, ta Dežela Smejalka in takrat sem tudi ilustriral hkrati naslove, tako narisal sem vsak naslov posebej. In drobne, črno-bele risbe, pero risbe so bile to, hecno je bilo zelo, ja, in sem zelo živo takrat. No, moram reči, da tudi ob drugih kasneje, ne, sem tudi in prej in kasneje sem, takrat sem ga pač izpostavil, ker sem morda ni dolgo tega, kar sem ga ilustriral, ne, kar sem pač risal za to njegove stvari. Ja, mene je takrat, mislim, iz tega intervjuja ven sodeč me je presenetel, da je to bil pač avtor, ki ni slovenski avtor, čeprav si od Levstika do Andreja, vse generacije, bi rekla Grafenauerja, Slavka, Tonga, tako naprej, ilustriral, a ne? Da si izpostavil ravno Balog. Ja, takrat Balog, ja, no, postoje tisti, ki ga ne poznate, gotovo ga imajo v tej knjižnici, ne, in bi bilo zanimivo pogledati, ne, kaj je duhovit, ne, ima duhovite stvari, vsekakor, ne glede, vse, jaz sem tudi kot otrok užival, ko sem bral Marka Twena, ne, pa... Karla Maja si bral? Tudi, Karla Maja sem bral, pa njegove Sužne, pa Lov za milijon in tako naprej, pa Sinkijeviča, to so bile potem, to je bila višja stopna, ki Medvedje gneve, je bila tista prva stopna, ne, potem so bile pa tisti, seveda, od 10. leta naprej. Ja, to sem prav, mislim, daj Marka Twena sem celo diplomo delal, ne,
njegovo, ker, literarno, da, ja, ker iz angleščine sem diplomiral in je bilo treba pač diplomsko delo delati in so mi dali Dylana Thomasa poezijo. Nisem se našel tam nač, da bi jaz to Dylana Thomasa, ne, ojo, in sem rekel, to pa mi ne gre. In potem vidim tam na tem času, na germanistiki, vidim ne, možnost od Mark Twain, Life on, wow, the, Life on the Mississippi, joj, to bi pa jaz. In sem potem šel doktorju Stanovniku in rekel, če bi jaz lahko to zamenil, pa da ne bi tega, pa ne bi, no, skratka. Pa veš, ostal je, sem pri Homorju, ne? Si in tam, ostal pri Homorju, ja, ker zanimiva ravno ta knjiga Marka Twaina, ne, pri nas jo je pred dvemi leti pokojni Bogdan Grom je izjemne ilustracije naredil. Ja, res je. Ravno za, ja, za Toma Sawyerja. Toma Sawyerja pa ja. Huckleberry. Huckleberry. Ja. Huckleberry film. Huckle. No, skratka, ampak izjemne ilustracije že takrat. Ja, ja. Humorne, s tem, da so njegove humorne, brez barve, samo risba, a ne? Črtna risba, ja. A si takrat videl to, te ilustracije so že ja, sem bral, ja, seveda sem bral. To se pravi, da te tudi to nekako tudi, ja, seveda ti, mislim, vpliv. Ker so neponovljive tiste ilustracije. Vpliv so Bogdana Groma, ampak njegove so bile pa pod vplivom nemškega ilustratorja, ja. Walterja Trierja, ne? Absolutno. Recimo, ki je to tudi sam tega, za nas so bile pa neki čisti Erika zim. Kestnerja je ilustriral veliko, ilustriral, ne? Walter Trier, ne? In potem, potem je pri nas pa imeli tudi Boža Kosa, ne? Ko je tudi duhovite delo, pa tudi ni bil liko, po izobrazbi liko ni umetnik oziroma slikar, ne, akademski, ne, je bil ampak fizik. Ampak on je tudi ne? Vse pustil pod ja, tem ja, in je samo s tem se ukvarjal. Ja, se je pa s tem ukvarjal in mi je bil tudi duhovit, tako da jih je kar nekaj tudi v Sloveniji, ne, naj si bo na literarnem in likovnem področju, ki so dali en pečat na humorju, ne. Tako da, fajn, da se zavedamo tega in da sežemo po njihovih delih. Ne. Ja, in kdo od pa tvoj? Od Levstika naprej, ne? Od Levstika naprej. No, to je smešno, naprej. Pardon, ja, ko govorijo za Slovence, da nimamo humorja, da še moramo vice uvažati. Istočasno se pa neprestano po teh nekih televizijah, ko imaš te stereotipni slovenski humor z, ne vem, tistim blesavim štajercem. Tisto pa ne moraš gledati. Ko zadeva humorja, imaš koliko hočeš, vse posod. Ampak ga nobene prepoznam in to je tisto, ko sem prej rekel, ne, da ne moreš pač na silo, tako so te televizijske oddaje pa to, ko skušajo. Ki hočejo biti, ki hoče ja. Biti humorni, pa niso. Ena je razlika, ja, med ja. Kaj hočeš pa kaj dejansko si, a ne. Torej, njega sem vprašala, koga bi najraj ilustriral, ne. Tebe bi pa, koga bi razen Mančka imel najraj še za ilustratorja? Kakšnih knjig, če jih boš napisal za otroke. Adriana, vem, da si že imel v Gnusni kalnici, ampak tista je bila posebna zgodba, so mogle biti temne ilustracije, čist drugačne, ne, v tistem svetu. Vem, jaz moram priznati, da si zdaj ne predstavljam slovo drugače. Jaz imam, tudi ne vem, če bom še kdaj. Pisal za otroke? Ja. Meni je zdaj to Razumite. To, zdaj uživam v tem in sloh. Skratka, do svojih hčerki ne prepoveduješ kakšnih ljubkih pravljic? Ji, mislim. Svoje ali druge? Oboje. Mislim, ljubkih ne. Zdaj, ja, to je provokativno vprašanje, bi ho hotlo biti. Ne, imamo tak, mislim, Grima, ne. Neprimerne pravljice pripovedujem. In potem moram tam malo zablefiram tiste nesrečne volkove z razparanimi želoci. Trebuhi in kamenjem, pa kaj še me vprašala pred enim letom že, kdo je to Bog in takšne stvari, ampak tada smo kar na teh nagrimovih, zdaj smo ta morska deklica je nekako pod radarjem prišla v naše stanovanje in če ste opazili, imamo zdaj skozi sabo tudi in zdaj imamo to Andersenovo morsko deklico, pa to še vedno ne gre. Tako da
Zdaj se sploh ne spomnim, kaj je bilo vprašanje več. Tvoj vzornik v ilustraciji, ja. Če bi ga imel. Ampak vse nič ni hudega. Če si že začel s tem, kaj pa ti tvojemu vnuku pripoveduješ? Pa bolj mu pojem. Pojem mu. Pesmice mu pojem, take, ki jih poznamo za otroštva. To je največ. Drugače pa se tudi usedeva skupaj pa prepirava slikanico. Ne? Uh-huh. Enkrat eno, enkrat drugo. Začel iz Mojco Pokrecunjo. Tvojo Mojco Pokrecunjo? Ja, ker je njegova mama je Mojca in je takrat se rodila na tisti dan, ko je ta knjiga Mojca Pokrecunjo prišla na svet. Je, tudi krat je Mojca prišla na svet. No. Kako sem imel to moje pobogo. No, zelo simbolično. In, ta, in je bila mu zelo všeč ta Mojca Pokrecunja. Kar naprej, Mojca Cula, še ne govori dobro, ne. Mojca Cula, Mojca Cula. In je prinašal to knjigo, da sem mu moral prebrati in očitno tudi bolj doživeto pripovedujem, bolj kot njegova mama, se mi zdi, ne. In, ja, pa zato so detki, a se strinjamo, ne. Imam več časa, ne, in si vzamem čas in to bomo, ja, tako da, zdaj ima sicer neko drugo, od Morfema, moram povedati, od Morfema, o medvedu, ne, o razvajenem princu, ja, o razvajenem princu, to je na angliška, od Tonija Rosa, uh-huh. Avtorska slikanica o razvajenem princu. Pri Morfemu je išla. No in tisto mu je bilo tudi všeč in je hotel še in še. Ne. Tako da se razvija in potem tiste prve mu niso več všeč, toliko. Ne, je prerasel in očitno hoče novo hrano in mu dajem potem, ja, ja. Kaj je tisto, kar bo zdaj delal razdnice, pa razen pohoda v gost? Ima še kakšne druge, recimo, osebne ali avtorske slikance pred sabo? Ja, to založba Buča me je meheca, da bi nadaljeval s temi slikanicami. Tu? Ja, Zajček, Kuh, Mucek, Mjav, Piščanček, Aha, Piščanček, Pik. Te so lansko leto išle v ponatisu. Samo v dno? Ja, ker na mlinske knjigi so rekli, ja, bomo to naredili, pa se pa tam vleklo dve leti, ker... To so avtorske slikanice. To so avtorske slikanice, ki so namenjene najmlajšim, res tam dve leti, naprej, dve, tri leta. Do šole, ali pa do prvi, drugi razred, ampak nisem hotel jaz to sam spodbujati, da bi se ponatisnilo, ampak sem dobil iz treh različnih mest, slovenskih, iz Novega mesta, knjižničarka mi je omenila, zakaj, ker so bile v prvotnem natisu tako, skromno broširani izdaji izdane in se je precej potrgalo. Očitno so se sposojali otroci in potem je bila tam ena pobuda, potem je neka vzgojiteljca v vrtcu iz Kopra želela, da bi bil Piščanček Pik, pa da bi se to, zakaj se ta knjiga ne ponatisne. Potem spet ena vzgojiteljca iz Celja. Jaz sem rekel, zdaj pa že kar, to je pa kar široko, to bom pa jaz malo dal pobudo. Ne? Pa sem na mladinsko knjigo pokazal, kaj je bilo narejeno. So rekli, ja, krasno, super, ampak to je bila ta super, pa krasno. Se je vleklo dve leti, pa sem rekel, ah, to tisti je tako, so že pozabili. In potem sem se srečal z Bučo, s to založbo, ne? Samo Vadno, direktor te založbe, je bil takoj za to, da bi to natisnil in je natisnil. In Mitja, sin moj, je oblikoval na novo, v tem formatu, tako. In ti bi nove like naredil na isto? Ja, jaz ne bi pa zdaj to nadaljeval, da bi še neke nove živalske like, ki bi predstavljali še neke nove situacije. Tako, tako neke vrste Ilmar, Slonček. Ja, dve sem si že zmislil, tako je že napisano, še dve naj bi, ne, in to. To čaka me zdaj to zimi, ko lepo, to se pravi, to je tvoja perspektiva. Ja, to je moja, poleg Mica pri babici. Poleg Mice pri babici. Poleg teh, ta najprej, tisto pa pozneje. Ja, ja, ok, to, ja. Ampak recimo za tvoje nadaljevanje bom pa rekla, ker smo že vse drugo slišali,
Koliko si jih pa predstavljaš teh slikanic? Kakšna zbirka ne bi to bila? Da si vsaj malo predstavljamo. 2, 3, 4, 8, 15? Jaz si jih predstavljam 7. Redu. To, prvič je to pravlično število, drugič sem ga nekako prisila, da se je odločil v hipu. Če bo pa res 7, jaz upam, da jih bo, ti bomo že takrat čestitali. Zdaj pa obima najlepša hvala. Hvala lepa. Vkolikor ni nobenega več vprašanja, Peter. Smo bili kar izčrpni. Ja. Še jaz bi se vam rada omenil knjižnice. Lepo zahvalila za današnji obisk. Zelo prijetno. Hvala. Mogoče še malo.